Ja, ključen zelo tajnico od Francija Breznika, ki je v odboru za kmetijstvo, Andreja Bernik. No, to je pač sabotaža klica, ne, neznanega storilca. To mi zdaj že tretjič naredil. Lidija prav, da znanega, je to verjetno sosed njen, Levec, pač zunanji sodelavec obveščevalne teroristične organizacije. No, skratka, ne dovolj klica, ne. Samo to, da imamo zabeleženo, da bo Andreja vedela, da mi ne pustijo klica.